Pater Milan, lepo pozdravljen, spregovori nam o tvoji veri. Kot je v Svetem pismu, je vera ena pot, ena dinamika, dinamika odnosa med Bogom in človekom in zato bom tudi na ta način spregovoril o izkušnji moje vere. Podoba Boga, ki se jaz spominjam najbolj nazaj v otroštvu, je, da je Bog, da me čaka oziroma da nas čaka onkraj, da nas iz onkrajnosti nekako pazuje, spremlja in nas čaka, da enkrat po smrti pridemo k njemu. To se spomnim je kar bilo v meni prisotno pred osnovno šolo. Potem naslednja podoba Boga ali pa izkušnja Boga mi je bila verjetno tekom osnovne šole precej močna, Bog kot moralno dobro. Torej, Bog, ki je garant enega moralnega reda. Bog, ki to zdržuje, da lahko gre zgodovina, človeštvo naprej. Torej, da če potrebno tudi kaj kaznuje, potem tudi nagradi. Skratka, On, ki drži to strukturo, da stvari gredo naprej. No, potem pa en zelo bistven korak v odnosu z Bogom oziroma v doživljanju vere pa je bil prostor človeških odnosov. Torej, tam, kjer so bili odnosi močni, intenzivni, osebni, torej nekaj bolj zavezujočega. Ker tam sem pa okusil oziroma izkusil po eni strani mojo človeško revščino, strah zase, egoizem in po drugi strani pa ravno v tej izkušnji pa eno veliko Božje usmiljenje pa odpuščanje. Torej nekaj, kar sam ne bi mogel. Nekaj, kar sam ne bi mogel pri sebi spremeniti, izruvati sebe, strah zase, egoizem, ampak je po Božjem usmiljenju, da sem bil očiščen tega in da sem lahko potem zaživel človeški odnos in človeške odnose na bolj odrešen način, na bolj ljubeč, bolj odprt. In ta izkušnja Božjega odpuščanja je res tako močna, tako globinska, tako novo zame bilo, da itak prej se itak sploh ne bi mogel predstavljati, kaj to sploh je, oziroma me je potem stalno spremljala in verjamem, da je vzpostavila eno novo podobo življenja, odnosov mene, pa tudi odnosa z Gospodom in odslej me to precej spremlja. Potem še eno tako podobo ali pa izkušnjo Boga je Bog kot življenje. Se prav spomnim, kako sem prav to besedo življenje izgovarjal skoraj s takim spoštovanjem, kot da bi jo skrunil, če ne bi z eno polnostjo spoštovanja jo izgovarjal. To je bilo eno tako obdobje, ko nekako mi ni bil daleč en panteizem, Bog prisoten povsod v naravi, v življenju in tako naprej, ampak po drugi strani pa prav zaradi izkušnje, usmiljenja in odpuščanja v Kristusu nekako nikoli me kakšen tak panteizem ni potegnil za seboj, ker vendarle Božje odpuščanje v Kristusu je nekaj tako dragocenega in močnega, da je ostalo v mojem srcu. Potem z odločitvijo za pot duhovništva in redovništva sem bil deležen mnoge pomoči, da je lahko se odnos z Gospodom še bolj oseben postajal, bolj tako odprt, tekoč, bodi si po duhovni pomoči, duhovnih vajah, bodi si tudi po študiju, mnogo teh pomoči sem prejel. In tudi kot duhovnik prejemam ogromno, kot duhovnik sem marsikdaj deležen, izpovedi ljudi, ki govorijo o izkušnji Boga, bodi si naprimer v zakramentih, v spovedovanju ali pa tudi v duhovnih pogovorih, duhovnih vajah, ker kot na ta način, da sem lahko priča Božjega delovanja in Božje resničnosti, to je res tudi zame en res velik dar. Tako da, če rečem danes, dan danes, kako doživljam vero v Boga, predvsem rečem vero v Kristusa, ne kar v enega Boga, ampak v Kristusa, oziroma morda z besedami, ki so se mi zapisale o koncu duhovnih vaj, mesečnih duhovnih vaj v novicijatu, tako sem zapisal takrat nekako pozemajoč, hočem te spoznavati, živi Bog, ki si se razodel v Kristusu. Tako da mi je blizu to, torej Kristus v meni, Kristusovo življenje v meni, iz tega lahko nekaj zraste ven dobrega in iz tega lahko potem živim vero. Mi je dragocen Kristusov pogled na svet, torej v moči Svetega Duha, Kristus, ki zmore videti vse veselje
in tudi žalost in grešnost in zgrešenost in vse zaobjet za svojo ljubezen. To je eno tako hrepenenje pa želja. Se pa vedno bolj zavedam, da smo krhki. Tako zame en čas enih mladostnih idealizmov, romantiziranje reže zadej. Tako da v tem kontekstu spoznavanja človeškega realizma in krhkosti in ranjenosti, kako je človeška zgodovina ranjena, družba, tudi cerkev, tudi jaz, po drugi strani pa ljubljeni od Boga, to bi rekel eno tako najbolj dragoceno prostorje. Je pa pot taka, da pelje skozi kaj težkega, torej skozi ozko pot. Edino na ta način, torej ko je velikonočna pot in je tudi nekaj tega res težkega odmiranje staremu človeku grešnosti in odpiranje novemu človeku Kristusu, notranji svobodi, za odnose, za darovansko ljubezen. To je res pot, je proces in ne gre drugače, kot da gre tudi skozi ozke prehode in skozi smrt v novo življenje. Pater Minjal, najlepša hvala.